Oh, je fais tout ce qu'on me voulait. Parez. Il y a des pêches. Hey, mon loca. Naslednja borba na obrišču številka 2, naj se pripravita Porušek Knez in Tolanec Gašper. Mislim, da jaz tento s drugi. Porušek Knez in Tolanec Gašper, naj se pripravita naslednjo borbo na obrišču številka 2. Da, Luka! Dejmo, Luka! On je z Mihatom Drnovskom, ko te gubi. Za naslednjo borbo na obrišču številka 2 naj se pripravita Popušek Knez in tudi tekmovalec Gašper Petrulj. Šta to neko je vidi, da se njen mož pove? Ne, bomo videli kakšne, da drugič kakšne točke imamo. Kaj hosti? Ne, mi bo kako. Sem ga že. Poglej, zgodaj se od daljici, približi ti mu se bojo videti, če ga zlukaj pa pa ne. Za dnik, ne bi. Ne vidim. Evo, pigo pigo. Da, vidim. Je, to! Deset ena, to! Deset ena, to na boliču še vilka ena. Tire in Čehiš Alex. Raj, to. Da še to zgavod. To je Luka! Lahko, da se ti spet zgavodeš. Za naslednjo dobo, na boljšu številka.